Визионар, идеалист и сањач. Визионар затоа кај виде можности кај други не. Идеалист затоа кај рај виден добро код слабо. Сањач, та се сам разложи. Кадат спи. Сам и рез. Учасник се хотел бит форславан, после се обошел да останем во Словенији. Ресница боли. Včasih sem hotel biti ful bogat, pa sem se odločil, da bom stand-up komik. Od letos lepo študiram medicino, ker smeh je pol zdravja. Sam, v bistvu ni res, da je smeh pol zdravja. Zdrav je pol zdravja. Logično. Še kaj o meni rad govorim, včasih tudi z drugimi. Rad poslušam, najraje tišino. Ne berem knjig, ne vem zakaj, tako old school so. Mogoče, če bo Facebook naredil Bookwheel app. Niste jih fani Facebooka. Vse drugače imam ful rad knjige, res super so mi. Sploh stare, tako prav bom poseben von. Ker z njimi podkuraš. Veliko pišem, te velike tiskanje mi grejo dobro, te male pa skoč kruh. V srednji šoli sem imel bolj probleme z alkoholom pa z drogami. Nisem si jih mogel prevočati. Naravno službo v malo prodaji mrežnega marketinga. Prodajali smo pripomočke za zabave, pa za medicinsko rabo, domačo, hašiš, skank. Ker zajemam biznis res tudi konkurence. Zdaj se ukvarjamo s ščičarstvom. Cookies. Ja, v primerjavi srednjo šolo zdaj delujem ful pametnejši. To bo samočalan. Nisem mogel dobiti resne službe, dokaj nisem na zavodu za zaposlovanje začel predavati brezposelnim, kako si najti službo. To ni čist res, to je bil direktorca sin. To ni smešno. Gled je res. A si slišal za one dva tipa, en je v Celju, en pa v Prekmurju, ko sta se delala, da sta policaja in sta turistom delila kazne, pač, da sta nekaj zaslužila. Meni se to sploh ne zdi slaba ideja, res jaz tudi razmišljam, da bi si zrihtil policijsko uniformo in začel SP dejavnost, samostojni prometnik. Enim je ljubo doma, jaz imam doma ljubota. Za tiste, ki ga še ne poznate, to je moj brat, ker smo že pri domačih živalih. Ker smo že pri domačih živalih, doma imamo tudi mačka Brzija. Ljubo mu je dal ime, ker je bil mehen in ljudko ful luškan, ful je lafa okol, grizljal stvari, napadal babico iz zasede. Zdaj je malo starejši in razmišljam, da bi ga preimenoval. Imam nekak tri ideje. Leni. Debeli, ali pa, au, pizda mater, da se daj pizda. Če pa res bolj grize. Tudi drugače imam ful red živali. Najraj imam na žaru zrezke. Kadar sem pol lačen, grem v trgovino po zarečen kruh. Zarečenega kruha se največ poji. Kaj pa, kaj držim vse? Meni je bila pol smešna, ker sem se vzpomnil nekaj.
Tam sem hotel narediti nekaj lepega za edino žensko v mojemu lajku, šel sem do nje in pa rekel, a boš čaj, mami?